Penine izvirajo iz Šampanje, kjer je okrog leta 1840 pater Dom Perignon v bistvu po naključju odkril sekundarno fermentacijo, s tem, da je zadržal CO2, ki se ponovadi pri alkoholnem mrenju izloči, v steklenici. In takrat je zagledal mehurčke in je rekel, da gleda zvezde in gleda sanje. Razlika med šampancem in ostalim svetom je zelo široka, zelo močno začrtana in v bistvu ima šampanec en položaj v svetu, ki mu ga nihče ne more vzeti. Je pa po svetu trenutno ta trend penin šampancev tako močan, da se recimo predeluje penine v Ameriki, v Angliji celo, imajo zdaj močen trend predelovanja penin, potem v novem svetu Čile, Argentina, Nova Zelandija. Zelo približek penin je Franciacorta v Italiji, ta severni del Italije. V Sloveniji imamo tudi zelo dobre penine, vendar je šampanjec še vedno tisti, ki drži primat v svetu in v bistvu mu ga bo zelo težko kdorkoli vzel. Tukaj imamo v bistvu svetovni izbor, recimo verjetno največjih šampancev na svetu, meni tudi najljubših in sicer Serge Mathieu, Blanc de Noir, kar pomeni, da je pridelan samo iz modrega pinoja in je belo peneče vino, spravi brez maceracije, samo iz modrega pinoja, 4 leta na kvasokah, kar mu da ta šarm, ta karakter, to patino šampanca. Potem imamo Delamotte, ena od najstarejših kreativ v Šampanji, ustanovljena leta 1740, Blanc de Blanc, letnik 99, izjemen letnik v Šampanji, sploh v coni Le Mesnil, odkudar prihaja ta šampanska hiša. Tudi 4 leta na kvasokah, za razliko od Blanc de Noira, ki ima malo več strukture, malo več karakterja, dosti večja eleganca. Kar pomeni, da v bistvu ta Chardonnay sorta, ki je v Blanc de Blancu, je vedno, vedno zelo elegantna. Louis Rederer Brut, klet, ki predeluje trenutno najbolj zaželeni šampanc na svetu, Kristal. Vsi ga pijejo od zvezdnikov do aristokracije, do novodobnih ruskih milijonarjev. To je njihov brut, ki je za mene od teh, recimo, niže cenovnih šampancev, eden najboljših, najljubših brutov. Potem je tukaj Paul Roger, Sir Winston Churchill, letnik 89. Paul Roger je najljubša hiša bila gospoda Churchilla, je najljubša hiša angleške kraljice in tudi njihov v bistvu glavni kove, največji kove so posvetili ravno Winstonu Churchillu, je letnik 98 in je v bistvu osnovno vino staro na malce v lesu, zelo bogato, krepko vino z blazno dolžino, vino, ki potrebuje čas, v bistvu je krasen spremljevalc, ene dobre večerje, ene zanimive družbe. In potem je tukaj salon, za mene krem de la krem šampancev, vrh elegance, vrh prefinjenosti, to je letnik 97. Zanimivo je to, da so recimo salon pridelali v prejšnjem stoletju samo 27 letnikov, narejen je zgolj iz Chardonnaya, zgolj iz enega letnika in zgolj iz enega vinograda. Kar je redkost, kar je unikat in zato uvršča salon v čisto svetovno špico